V Rogozi je potekal velik nogometni turnir v sklopu praznovanja 60. obletnice Športnega društva Rogoza. Ponosni smo na to, da trenutno nogometno šolo Rogo obiskuje že 200 otrok. Pričeli smo z 30 otroci, razvijamo se, imamo dobre trenerje, smo ponosni na kader, ki ga imamo. Želimo si bodoče tudi še več takih turnirjev. Letos smo zaradi 60-letnice prestavili turnir na avgust. Nogometna šola Roho je privabila več deset ekip iz Slovenije. Letos se je udeležilo 40 ekip. Napram prejšnjim letom je nekaj manj, ampak to zaradi tega, ker vseeno so še otroci na dopustu, nekateri klubi še sploh niso začeli z treningi. Je bila kar mala težava, saj nekateri klubi niso zbrali dovolj otrok za nastop, ampak ne glede na to, mi smo tudi povabili vse koroške klube, ki je prizadel poplave, da jim damo vse brezplačno, da pride otroci uživajo, pa so se upravičili, ker še imajo toliko zadelati. Da smo neko dobrodelno noto pokazali, sta rekli, da z veseljem drugič. Praznovanje je popestril tudi priljubljen pevec Čale Salen. Vodja nogometne šole pa nam je še zaupal, da je priljubljenost nogometa trenutno na visoki ravni. Po koroni se je začelo zopet številčno več otrok udeleževati treningov. Trenutno je kar velika rast in želimo si, da bi se tak nadaljevalo, saj vemo, da šport je zdravo telo. Po koncu turnirja pa so seveda najboljšim razdelili več kot zaslužena priznanja in medalje.